Oktobra lani smo imeli okrog 200 študentov krvodajalcev, aprila predtem je bilo okrog 150, trenutno pa akcija še vedno poteka, tako da številk še nimamo, ampak pričakujemo, da se bodo tu nekje gibale ponovno številke. Velja pa torej, pridejo lahko študenti, lahko pride še kdo drug, je vseeno širše zastavljena? Akcija je širše zastavljena, sprejmemo vsakega krvodajalca, ki pač zadošča kriterijem za darovanje krvi, je pa primarno seveda namenjeno študentom, ker marsikateri študent še nikoli ni daroval krvi in da se jih potem opiše v bazo krvodajalcev v upanju, da bodo vzdrževali tudi pri sebi to neko tradicijo darovanja krvi. Hrati se pa zagotovo vidi, da tudi nekateri pridejo, ki so že bili lani na obeh akcijah, pa tako in jim to potem ostane res tisto, ko lahko rečemo, v krvi. Ja, res je in tudi na take najbolj ciljamo in si najbolj želimo, da bi se študenti morda, ko se prvič udeležijo krvodajalske akcije, potem še vračali v bistvu skozi celo življenje.